Drage gledalke, cenjeni gledalci, toplo pozdravljeni v oddaji Dober dan, dobri ljudje. Danes sem v studio televizije Exodus povabila profesorja glasbe in akademskega cerkvenega glasbenika, gospoda Gregorja Klančiča. Gospod Klančič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni in hvala za vabilo. Prosim. Torej, vi ste ena takšna velika oseba, ki vsebuje v sebi predavatelja, pa zborovodja, pa delujete tudi kot organist. Delovali ste v Slovenski filharmoniji, sedaj vodite tudi nekaj zborov. Delujete tudi v orglarski šoli v Ljubljani. Pa začnima tam na začetku, ker vse to povezuje ena velika ljubezen do glasbe. Kje ste začutili to? Je bilo že v zibelko vam položeno ali je prišlo kasneje? In zakaj tudi cerkvena glasba? Ja, prav je to, kot ste povedali, v zibelko skoraj. Moj oče je tudi bil profesor glasbe, učitelj glasbe na osnovni šoli, ampak verjetno je zaradi lastnih izkušenj, kako, ne bom rekel, ravno neprijetna je ta vloga, ampak učitelj glasbe je tudi v zbornici verjetno ni imel takega spoštovanja, kot si ga je verjetno želel. Me ni prav načrtno usmerjal na glasbeno pot, ampak kljub temu me je pa doma učil, še tako po starem, bom rekel, na harmoniji. Tako, na tak način so se učili v, recimo, v 19. pa začetku 20. stoletja. Nisem niti v glasbeno šolo hodil na začetku, prva leta osnovne šole sem se jaz doma učil pri mojem očetu. Seveda pa moja povezanost s domačo cerkvijo je bila spodaj okrog oltarja. Ne? Sem bil ministrant, dolga leta sem bil ministrant in hvala Bogu v naši domači cerkvi, to je Miren pri Novi Gorici, je bil na koru kar lep zbor, mogočen, ubrano petje je bilo dolgo časa, nazaj tudi generacije preden sem jaz prišel na svet, so skrbele za glasbo in verjetno me je vse tista glasba, ki sem jo doživljal pri bogoslužju, na nek način oplajala. Ne? Ampak je verjetno tako bolj v meni spalo to. Kljub temu, da sem jaz doma se učil na harmoniji, sem izrazil tam v 7. razredu osnovne šole, da bi vseeno le šel v glasbeno šolo in se učil klavir. In tako so ustregli moji želji. Takrat sem šel v glasbeno šolo, v Novo Gorico in začel prva leta klavirja. Seveda sem imel že dovolj podlage, tako da sem potem tista leta kar hitro šel naprej. Veliko programa sem naredil. Verjetno je bilo nekaj nadarjenosti, tako da recimo do ene srednje šole je zgodba šla kar lepo tekoče. V tistih leti, ko sem tudi srednjo šolo obiskoval, se pa v Novi Gorici odprla kot podružnica Ljubljanska orgelska šola, tudi orgelski tečaj v Novi Gorici. In tam sem pa prejel taka glasbena znanja, ki so mi pomagala potem, da sem šel delati sprejemni izpit na Akademijo za glasbo, na oddelek za glasbeno pedagogiko. Orgle pa me je učil Hubert Bergant, ki je bil tudi v tistem času profesor na Akademiji za glasbo za orgle, tako da sem res hvaležen tej situaciji, ki me je doletela v tistem obdobju in mi je omogočila, da sem prišel na Akademijo za glasbo v Ljubljani. Od tam so se pa potem začele odpirati poti. Seveda najprej je res tista zagnanost ob tem veselju, da sem prišel končno nekam študirati, kar me zanima. In potem pač, tako kot zdaj, zagrabiš priliko. Ne? Vedno so se pojavljale v življenju neke priložnosti in vedno si pred se postaviš vprašanje, ali bom to sprejel ali to ne bom. In večino, kar sem ta izziva in priložnosti sprejel in to me je pripeljalo zdaj na to mesto, kjer sem trenutno. Kjer ste trenutno. Ja. Preden gremo na to mesto, kjer ste trenutno. Ja. Še dajva mogoče našim gledalcem razložiti razliko. Liturgična glasba, cerkvena oziroma sakralna glasba. Je tu razlika kakšna ali je to isto?
Tako, liturgična glasba je veliko ožje področje. Ne? Liturgična glasba pomeni tisto glasbo, ki je ob kakršnikoli liturgiji, ne? Bodi si maša ali molitveno bogoslužje. Ne? Se tudi v molitvenem bogoslužju običajno so to, ne vem, kakšne večernice se lahko izvajajo tudi s petjem ali pa litanije so lahko tudi pete. Ne, to vse neka vrsta liturgija, lahko pa je tudi obhajanje Evharistije, ne, se pravi mašna daritev, to je liturgična glasba. Sakralna glasba ali pa cerkvena glasba je širše področje in zajema to, ko se človek pač z glasbo, preko glasbe izraža o duhovnih stvareh. Ne. Na tak način bi... To je pa širši spektr, ja, verjetno. Tako, ja. Tudi zdaj v... je veliko te različne duhovne glasbe, različnih zvrsti. Mislim tudi, mogoče se bova kasneje tega dotaknila, niso vse najbolj primerne za liturgijo, za obhajanje med liturgijo, ampak recimo za kot slavljenje Boga se mi pa zdijo izredno primerne. Ne? Tako. In kako vi osebno doživljate? Torej, tukaj zdaj sedaj lahko poveva, da bo že 20 let, odkar vodite zbor svetega Nikolaja v Stolnici Ljubljanski in tudi orglate tam. Ste troštov organist. Troštov organist, tako, seveda 20 let, kar sem jaz postal organist. Tako. Bilo je leta 99, takrat je papež Janez Pavel II. Bil v Rimu, v Mariboru, na beatifikaciji Slomška. In nedeljo zatem sem jaz začel s, bomo rekel, rednim nedeljskim orglanjem pri tej maši, ki je trošt vodu, ne? Stolni zbor svetega Nikolaja. Tega je bo zdaj že 20 let. Ob tem sem tudi pri kakšnih drugih mašah seveda sodeloval, ne samo pri tej eni nedeljski maši. Od leta 2012, kar sem zapustil službo v Slovenski filharmoniji, sem pa redno v Ljubljanski stolnici, dnevno tako rekoč, orglam in pojem pri dveh mašah med delovniki in pri petih nedeljskih mašah. Ena pri eni maši sodeluje stolni zbor, tri maše so z, tako, z ljudskim petjem, ena pa bolj tako orglana ali pa tudi moja žena sodeluje, ki je sopranistka. A lepo, tako, tako da je družinsko skoraj. Ja, mislim tudi, da se dobi neka raznolikost. Ne, in tudi občestvo, recimo v Ljubljani je tako, seveda, ena župnijska cerkev, ko ima ob nedeljah eno ali pa dve maši, mislim, da je prav, da se kombinira zborovsko in ljudsko petje in da se deluje otroški zbor ali pa mladinski, če je, ampak v Ljubljani, ko imaš toliko cerkva ena poleg druge, si ponavadi vsak izbere tisto cerkev in tisto mašo, ki mu najbolj ustreza, verjetno tudi po glasbeni plati. Tako da so, moram reči, tudi tiste nedeljske večerne maše, ko petja ni, je samo orglanje, recimo kakšna taka orgelska skladba, bolj liturgičnega značaja seveda, je kar lep obisk. Radi prisluhnajo. Tudi instrumentalne glasbe, enkrat mesečno sodelujem z enim violončelistom pri tej maši. Tako se razširi. Ja. In tudi nekakšen projekt, sedaj glede orgel v stolnici, ne? Ste pobudnik, da bi se orgle obnovile? To še, ja, še to, se to, to seveda, to je en projekt, ki je bil začet že, že kmalo takrat, ko sem prišel. Ne. Orgle so delo Ivana Milavca iz leta 1912. V tistem času je bila seveda želja, da bi se ob stoletnici tega instrumenta zgodila že obnova, ampak recimo, da je finančna kriza to preprečila. Instrument, hvala Bogu, še deluje, ampak se kar čuti, da, da je res potrebno obnove. To je velik tudi finančni zalogaj. Kar mi je uspelo, recimo v tistem obdobju, zdaj že malo, že tudi kar nekaj let, bili so redni orgelski koncerti. Vsak mesec sem organiziral en orgelski koncert, katere sem vabil tudi tuje organiste, da, so se, da smo tudi ozavestili pomen teh orgel, pomen tudi pneumatskih orgel v, recimo, moram rekel, v 70-ih, 80-ih letih, še 90-ih letih je veljalo prepričanje, vse, kar je pneumatskega, je za stran. Pneumatsko, kaj to pomeni? Aha. Ja, ja, zdaj, tukaj smo zdaj na orgelskem področju. Ja. Ja. Sprej,
V osnovi so orgle bile mehanski instrument. To pomeni, da je od tipke do piščali šlo po takih, bom rekel, kar, vzvodih. Tipko si pritisnil in so se vzvodi pomaknili in je ventil se spustil in iz sapnice, kjer je zrak pod pritiskom, je šel zrak v piščal in tako piščal zapoje. To je en tak dost zihar sistem, ne, da vedno deluje. Čeprav je recimo pri starejših inštrumentih je ta mehanika včasih kar trda. Ne. Če je bilo veliko registrov odprtih, je bilo potem kar težko igrati. In ko so se v recimo 19. stoletju začele graditi vse večje orgle in tudi orgelski zvok je začel posnemati zvok orkestra, je bilo treba iznajti nek drug sistem, ker je bi bilo sicer nemogoče igrati na tako trde tipke. In iznašli so sistem, pnevmatski sistem, ko gre od tipke po takih aluminijastih cevkah zrak stisnjen. Se pravi, ko pritisneš tipko, se stisnjen zrak pride do mešička, ki je pod piščaljo, tisti zrak napolni mešiček in na tak način se spusti ventil. Seveda, tukaj ni takega upora, je pa zaradi tega, ker recimo primerjavi z mehansko, trakturo, bom zdaj tako rekel, pneumatska traktura ali pa mehanska, te pneumatska orgle malček zaostajajo. Ne? Tako, ni takoj, ko pritisneš tipko, se načist takoj oglasi, pri mehanskih je to takoj nemudoma, ne? Pri pneumatskih pa malo traja. Ne? In to seveda ni najboljša lastnost, no? Tako bom rekel, posebno pri kakšnih hitrih pasažah se to pozna. Ampak kljub temu, tudi za tako orgle je nastalo veliko literature in kot pravim, v 70-ih, 80-ih letih so začeli gledati na take instrumente tako malo omalovažujoče. Ne? Zapravi, metali so jih ven in namesto takih orgel gradili nove, sodobne mehanske orgle. Ampak zdaj smo prišli do situacije, ko je pneumatskih orgel res malo. In take orgle, kot so v stolnici, to je največje delo Ivana Milavca, to so že redkost. Redkost, zato je treba to ohraniti. Ne. In recimo to je bila nekako želja, ne, po tem osveščenju te, tudi to je neka vrsta kulturna dediščina, ne, ohranjene kulturne dediščine. Ne. In predvsem pa to, bom rekel, veliko, pretežno, pač vsa naša cerkveno-glasbena literatura je nastala z take orgle. Ne. Recimo pred mano, ne, pred mano se si skoraj ne morem šteti, tako v tako čas je deloval Stanko Premrl, ne, kot avtor slovenska himna. Ne. Je on je deloval kot stolni organist in vsa njegova cerkveno-glasbena dela in zborovska dela, seveda od spremljavi orgel, so nastala z ta orgla konkretno. Ne. Mislim, da bi bila velika škoda, da tega instrumenta zdaj več ne bi bilo. Ravno, ko govorimo o orglah, veliko krat slišimo, da kakšnega vernika, ki stopi v cerkev, pa morda ni tako rad ne prisluhne maši pa temu, ampak ta zvok orgel ga prevzame, da morda začuti, kaj začuti? Kaj ob orglah se da začutiti? In kakšno pomembnost imajo za samo cerkveno glasbo? Ja, tukaj je zdaj tako, koliko vsakega čist osebno nagovori ta instrument. Ne. Meni se zdi tako nekaj običajnega, da se včasih težko postavim vlogo nekoga, ki pride v cerkev in ga že sama arhitektura, sama tudi upodobitva, recimo fresk, ne, teh imamo v Ljubljanski stolnici kar nekaj, ne. Kako ga očara in ob vsem tem tudi orgelski zvok, gotovo je to nekaj mogočnega. Ne. Seveda pa imajo tudi orgle neko svojo zgodovino. Ne, seveda. Najprej krščanska glasba je izhajajoč iz judovske tradicije, je izrazito vokalna, ne, se pravi brez instrumenta. Ne. Čeprav so tudi svetopismo govori o uporabi določenih instrumentov. Ne, tudi David je brenkov na recimo na kitaro, ne, se to so potem različni in ob različnih slovesnosti so tudi uporabljali instrumente. Tudi psalm 150 govori o neki množici instrumentov. Ne? Ampak recimo judovska tradicija, ne, ki je potem seveda spremenila v krščansko, ko je prišla v Rim,
in ko se je iz Rima začelo širiti po vsej Evropi in potem po svetu, je bila vokalno, ne seveda, ta gregorijanski koral, ki je tudi posneje nastal. In, ste ga tudi vi predavali na, na teološki fakulteti, nekaj tudi, se tako omenimo. No, ampak recimo orgel konkretno, ne, to so v bistvu izum iz, iz tistega obdobja, v bistvu iz starega veka. In zanimivo, zvok orgel, seveda ne takih, ne, to si ne moremo predstavljati takih orgel, kot jih imamo zdaj, ampak nekega podobnega predhodnika, ne, kot je zdaj v cerkvi, se pravi orgle, je spremljal v bistvu mučenje kristijanov. Ne. V bistvu to je nek absurd. Ne. V tistih prvih stoletjih so bile orgle v bistvu v Rimu neka vrsta glasba, ki je spremljala ta res kruta trenutka. Ne. V cerkev pa so prišle kasneje, ne, kot darilo Karlu Velikemu. Ne, in Karel Veliki je bil takrat seveda imperator celotne Evrope in tudi želja potem, da se uvede neka enotnost v, na tem celotnem evropskem področju, so se potem tudi orgle počasi širile sprva v največje centre, tako so tudi v, v Rimu postale pomemben instrument in v bistvu dejansko tudi dolgo časa edini dovoljeni instrument, poleg zvonov seveda, ne, dovoljeno v cerkvi. Imamo skladatelje, recimo v Rimu je deloval Girolamo Frescobaldi, znan v zgodnjem, zgodnjem baročni skladatelj, ali pozno renesančni, ki je veliko prav liturgične glasbe pisal za, za orgle kot solistični instrument. In postopoma no, so se potem orgle razširile v sleherno cerkev, ne, tako da recimo danes lahko veljajo res kot sinonim za za cerkveno glasbo. Zakaj pa prevzame? Mislim, glasba sploh prevzame, ne, človeka. In, in jaz sem se dosti krat spraševal, zakaj kaj ima glasba v sebi, ne, ta frekvence. Ne, in tako se časih na teh predavanjih, ko me kdaj povabijo, da kaj povem, bodi si o liturgičnem petju ali o gregorijanskem koralu, začnem z neko tako primero, ne, pa rečem, kdaj je Bog glasbo ustvaril. Ne. Pa potem vseh sort različnih odgovorov dobiš. Ne. Ampak recimo, če se čisto fizikalno gleda, ne, ton je nihanje in nihaj. Ne. In tako da v bistvu, če pa se ozremo vesolje, so vse posod sami nihaj, vse nekaj kroži in v bistvu, tako da zaključim, če zdaj skrajšam, da s tem, ko je Bog ustvaril vesolje, je ustvaril glasbo zase. Ne? Neprestano vse kroži in tudi v različnih odnosih, tako da vedno ena nedokončana glasba, bi lahko skoraj rekli. In stari ti cerkveni očetje so dosti krat rekli tako, da je glasba položena v naravo samo. Ne? Zato nas tako spremlja. Ne? Sej, ko je človek otožen, si da tako glasbo, ko je vesel, si da drugačno. Ne? Glasba nas spremlja od rojstva do smrti. Ne? Z vsako priložnost najdemo glasbo. Zakaj? Zakaj? Ne? In ta, ta položenost v naravo je, je prav to, da v bistvu skozi glasbo se znamo izražati. Ne? Oziroma ne samo, da se znamo izražati, ampak tudi ne samo, da smo mi aktivni glasbeniki, ne, pevci ali pa instrumentalisti, ampak tudi skozi poslušanje glasbe, ne, je, doživljamo lahko to in nas glasba tako spravlja na višja sfera. Ne. In lahko bi rekli, da je Bog, ne, postavil glasbo kot neke vrste medij med nami in njim. Ne. Se pravi, hoče se mi približati, zapoj, ne? zato je tudi po tem časih na teh predavanjih rečem se tudi v bistvu pred razodetjem, ne? Pred Kristusom, tudi pred, pravi, recimo, najbolj primitivna kultura, ne? Tista obredna, mislim, obred je bil vedno glasba, bodi si stavkali, bodi si s petjem, ne? Ni človek se verbalno skušal približati Bogu,
Ampak preko glasbe se je skušal približati Bogu. Ne? Zato je glasba tako pomembna. Ne? In potem seveda skozi stoletja se je ta tudi estetika ne, glasbe spreminjala in izoblikovala tako, da, da jo res lahko čutimo kot nekaj, kar nas dviguje ne? V, v neko čisto drugo sfero. Ne? In zato tudi, zdimo, če zaključim, to je tudi ni slovesnega ne, danes, tako se reče, da ni slovesnega obhajanja liturgije brez petja. Ne? Ampak zanimivo, vse to delamo tako na taki zelo nezavedni ravni. Ne? Tudi v, v cerkvi, koliko se moli rožni venec, ne? Dosti krat se sliši samo en ton. Sveta Marija, Mati Božja, prosim. Ne? V bistvu se ne toliko govori, kot v bistvu se poje. Ne? Se uporablja tako imenovani recitacijski ton, ki je tudi osnova vseh tonovskih načinov, ne, ki so v tem so se razvili v okviru gregorijanskega korala. Ne. Se pravi, petje na neki, na neki tonski višini, ne, ki nas, recimo, spravlja v eno drugo območje. Ne. In ravno zato je tako pomembno med samo obhajanjem liturgije, da se tudi poje, kot neke vrste molitev bi lahko rekli. Ne. Točno ker to. Tudi petje je molitev. Ja. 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 Kdor poje dvakrat moli, tako, ne, se to, se da, pravi, ja. Da ponovimo ta slavni ja, izrek. Ja, ja. Ne. Ja. Seveda, ker je, je, enkrat je že molitev, potem pa že, ko poješ, v bistvu se približuješ Bogu. No, prej smo govorila o orglah, da ima še sedaj poudariti, da ste tudi vodite orglarsko šolo v Ljubljani. Je velika šola to, koliko jih je učencev in malce nam jo predstaviti. Ja. Včasih je bila to res velika šola. Ne. Se pravi, v 70-ih letih je po recimo od leta 45 do leta 70 približno ni delovala. Ne, v tistem obdobju seveda je bilo vse, kar je bilo, da je bilo treba zapreti, pa ukiniti, pa tako. Skratka, v 70-ih letih je takrat škof Pogačnik zadolžil profesor Jožeta Trošta, da ponovno obudi orglarsko šolo. To so bile med drugim tudi sklepi navodila Musicam Sacram, ne, ki jo je sprejel drugi Vatikanski cerkveni zbor. Da škofije zopet obudijo te šole za cerkveno glasbo. In takrat je bila to v bistvu edina šola seveda v Sloveniji, ki se je s tem ukvarjala in temu primerno je bil velik obisk, velik upis. Prvi letniki so bili se jaz takrat v 70-ih letih sem bil najhen, antek. Ampak pač glede na informacijo, ne, so bili res veliki letniki, vse povsod so hodili iz cele Slovenije, so hodili v sobotah v Ljubljano, iz Bovškega, iz, verjetno tudi iz Štajerske, iz Maribora, Kazo in vse povsod, ne, ker so tukaj videli eno, en pomemben vir informacij, ne, pomembnih za, za potem zadelovanje v cerkvi. Kot zadelovanje kot torej, to bila nekako zibelka cerkvene glasbe na slovenskem. Ja, veliko, veliko glasbenikov, ki je potem nadaljevalo tudi študij glasbe, in med njimi sem tudi jaz, jaz sem sicer hodil v Novi Gorici v 90-ih, ne, 80-ih, poznih 80-ih. Ne, mnogo v 70-ih letih, so je, veliko jih je šlo čez orglarske šole. Ne vem točno, kakšen je takrat bil opis, ne, zdaj jih imam jaz vseh skupaj okrog 30. To ni tako število. Ne. Želel bi si seveda, da se število poveča. Je pa težko danes povečati, ker se pouk orgel izvaja skoraj na vseh glasbenih šolah. Ne. Tako da z orglemi več nismo edini. Ne. V Ljubljani je veliko glasbenih šol javnih, ne, ki imajo pouk orgel. Ampak je treba poudariti, da to ni... Mislim, lahko učijo orgle, ampak a bo znal potem tisti prmaši potem igrat, dosti krat se zgodi, da se taki potem še niti ne dotaknejo igranja prmaši, ne? Samo koncertno, ja, hvala lepa, ne, z takega organista. On je rekel tako malo kritično, ne. Ja, skratka, ta orgelska šola sicer ima res časetljivo tradicijo, ne, konc 19. stoletja, ten 1878, mislim, da je ustanovil Anton Ferster. Spet je nastala ta orgelska šola kot, kot del sicilijanskega gibanja,
ki je bilo prisotno v 19. stoletju. To cecilijansko gibanje pa si je tudi spet zauzemalo za očiščanje cerkvene glasbe posvetnih vplivov. Ne. Takrat so imeli druga težava, danes imamo druga težava, skratka ozaveščanje to, kaj je res cerkveno, kaj je primerno za bogoslužje, kaj ni primerno. V pesmih so se pojavljale kar posvetne melodije in tako, da ta škola je takrat nastopila to svojo pot z namenom reformiranja cerkvene glasbe. Ne. In prvi ravnatelj, vodja je bil Anton Ferster, nasledil ga je Stanko Premrl in zadnji vodja pred ukinitvijo, takrat leta 45, je bil Venceslav Snoj, ki je bil tudi organist v stolnici. No. Potem pa je od leta 70 naprej Trošt, zdaj pa jaz. Ne. Tako. To so kar odgovorne službe. Je pa tudi ena takšna odgovorna zadeva, sakralni abonma, ki je v Uršulinski cerkvi, moč mu prisluhniti. Enkrat na leto tudi izvajate dela pravoslavne cerkve, ne? Torej malce ekumenizma je tudi vključenega. Zakaj gre tukaj? Morda še vsi ne poznamo, mi, ki nismo iz Ljubljane, še ne poznamo toliko, ampak ja. Zakaj gre pravzaprav? Na Uršulinsko cerkvo, oziroma Uršulinski samostan ali pa Uršulinsko skupnost, bom rekel tako, me vežejo vezi zaradi vrtca. Mi smo tja vozili naše otroke. Tako da smo se s sestrami Uršulinkami smo se tam spoznali in v tistem času je tudi glasbo študirala sestra Božena Kutnar. In sva veliko sodelovala v tej glasbeni plati. Uršulinke so v tistih letih, ko so dobile ena poslopje vrnjene, so se potem ukvarjale z obnovo tistih prostorov in potem, ko so bili prostori obnovljeni, jih je bilo pa potrebno oživiti. Ne? In meni je sestra Božena rekla, kaj ćemo narediti, kako ćemo to, kaj bi naredili. Ne? In sem predlagal pa, da imamo neka vrsta in tak sakralni abonma. Vest. Vsej koncerti v cerkvah so vedno, ne, čeprav je treba poudariti, ne, da cerkev ni koncertna dvorana. Ne. In ti koncerti običajno so bili tako, so bili božični koncerti ali pa se je pelo res karkoli ob vsej zakladnici cerkvene glasbe, ki je skozi stoletja nastajala, je res malo tako žalostno, da se ne posega pod te obilice repertoarja, ki je nastal v vseh teh stoletjih, ne, in ki je tudi skozi to celotno obdobje bil, mislim, prav napisan za bogoslužje, ne, in to virnost v ljudstvu spodbujal in krepil. Tako da v bistvu ideja tudi po oživljenju te glasbe, ki je skozi stoletja nastajala, prav za bogoslužne namene, in ki zdaj po koncilu, ko je bogoslužje v domačem jeziku, več ni tako pogosto izvajeno. To je prav bilo tisto vodilo, ne, da začnemo s tem sakralnim abonmajem, da niso samo božični koncerti, pa da ni samo koncert Marijinih pesmi, ampak je veliko tudi drugih skladb za različne obdobje. Sveja, sledimo cerkvenemu letu, ne, recimo, ker je vsak mesec ima neko svojo barvo, ne, tako skoraj bi rekli. Oktober, ki je mesec rožnega venca, ko dobim, recimo, ko se pogovarjam z izvajalci, se sestavi program bolj v smislu nekih marijnih skladb. To so različni izvajalci? Ja, različni izvajalci. Ja. Jih povabite. Zdaj tako, ker je ta boma že kar razširjen, se mi tudi sami že ponujejo. Tako da mi ni treba tako iskati več. Ja, novembra, recimo, imamo na eni strani 1. november, je ob, ali pa recimo, ne, 1. november, recimo spomin vseh zbirnih rajnih, ne, je toliko rekvijem je nastajalo, ne, maš za umrlih, ne, to vsak pomemben skladatelj je napisal kakšen rekvijem. Recimo, da se v novembru kakšen rekvijem izvaja, ali pa kje je zahvalna nedelja, tudi kakšen tedeum, ne, to so bile glasbena dela, ki so bila včasih zelo
aktualna v cerkvi in tudi veliki skladatelji, ja, so delili tudi taka glasbena dela za zbor in orkester. Ne? In to se danes več ne izvaja, razen v koncertnih dvoranah. Zakaj? Ne? Če je bilo pisana prav za cerkev in prav za bogoslužje. Ne? Potem imamo čudovita adventna, adventne pesmi ali pa gregorijanski koral, ki je tudi primeren za adventni ali pa za postni čas, na primer. Ja, in v januarju, v tednu te molitve za edinost kristijanov, povabimo k sodelovanju kakšen tak zbor, ki izvaja dela vzhodne liturgije. Pred leti smo tudi gostili prvo beograjsko pevsko društvo. To je zbor, ki običajno spremlja tudi tej njihovi saborni cerkvi, tam, kjer je njihov patriarh. Recimo to društvo, prvo beograjsko pevsko društvo, tudi Mokranjac vodo in potem tudi Davorin Jenko, ki je iz Slovenije prišel v Beograd. Davorina Jenka med drugim v Srbi zelo čislejo, ki je tudi napisal njihovo himno Bože pravde. Glasbo seveda za to. Mm-hmm. In tako, ne. Potem velikonočni čas, spet neka druga glasbena zvrst. Tako da veliko je te glasbe, ki je bila napisana in preko te glasbe želimo, da bi se glasba res dotaknila, da bi glasba dvigovala tisto, kar sem na začetku povedal, ne, da s poslušanjem glasbe, da se nekako dvigujemo v Bogu, ne, in da to ni zgolj tako kot se gre v koncertno dvorano, greš, se udobno usedeš in poslušaš koncert. Uh-huh. Seveda sedijo udobno v klopeh in po zimi je bolj mrzlo, ampak in na koncu je tudi aplavz, seveda, to vse je, ampak bolj kot koncertni dogodek je danes že na začetku izrazena želja, da bi to bilo nekaj drugega, da bi bilo to bolj en duhovni dogodek, ne, uh-huh. ne toliko koncert. Uh-huh. Ne. Ja. Leta 2017 ste se udeležili glasbenega simpozija v Rimu, ki ga je pod taktirko papeža Frančiška. Zdaj vidimo, ne, cerkvena glasba se tudi malce modernizira. Kakšne smernice ste tam dobili? Kako je potekalo? Bila so predavanja predavateljev z različnih koncev sveta. Vsak je neko svojo situacijo predstavil. Ja, veliko različne glasbe, da nas slišimo v cerkvi, posebno v cerkvi na Slovenskem. Ne bi želel biti preveč kritičen do vsega, kar se sliši, ampak dosti krat jaz rečem komu tako za razmislek. Ne? A je res vse primerno za petje pri maši, za spremljanje bogoslužja, to. In drugič, ne se vpraša tisti, ki izvaja. Govorim tudi o gregorijanskem koralu. Ker če tudi gregorijanski koral, recimo, poješ z nekim, bom rekel, tako egoizmom, ali pa z nekega takega glasbeno-profesionalnega stališča, ali pa da se greš tam neko nastopaštvo s tem, je popolnoma napačno. Ne? To je napačen pristop. Ja. Ne? Ni važno, kakšno glasbeno zvrst izvajaš. Ne? In zdaj je recimo nekdo, ki izvaja, rekel temu, zabavno ali pa popularno krščansko glasbo pri maši, bi postavil vprašanje, zakaj jo izvaja, a jo res izvaja Bogu na čast, ali zato, ker je njemu tako všeč in ker ga ta glasba osrečuje, ker se ob tej glasbi počuti fino. Ne, mislim, a je to pravi namen izvajanja glasbe, da se počutimo fino in da tudi, ne vem, tisti, ki so spodaj rečejo, aha, danes je bilo pa lepo ste peli pri maši. Ne, mislim, to je čisto napačno gledanje za moje pojme. Ne. V bistvu, seveda, da Bog sprejema vsako glasbo, vsako, ki pride iz srca. Ne, ne, to je pomembno. Zdaj, seveda, zdaj, tisto navodila, ne, ta simpozij je bil 50-letnici tega navodila Musicam Sacram. Ne, in to navodilo je jasno. Ne? Spravi, cerkev se je s koncilom želela vrniti v bistvu v apostolsko dobo. Ne? Ko je v bistvu bila cerkev eno in ko so vsi peli. Uh-huh. Zato so tudi te nova arhitektura. Cerkev ni več tako postaren kot ladja, ampak je
da je oltar neki središčni prostor in, in vse želi združiti, ne, okrog oltarja in da, da so vsi živi sodelavci, ne, tudi pri petju in meni se zdi pomembno to, da, da vsi sodelujejo, ne. Ampak recimo, kaj namen reč, aha, zbor to je nekaj pase, ne. Tako so peli pred 100 ali pa 200 leti. Ne bom jaz poslušal zbora, bom rajš poslušal on zborček, ki na kitaro brenka pa zraven, na bobna udarijo pa na klavir. Vsi smo na istem, ne? Enkrat poslušaš zbor, drugič poslušaš one. A to zdaj ta reforma? Jaz mislim, da ne, ne? Pač, če reforma v cerkveni glasbi pomeni, dajmo res vsi pet, vsi pet tisto, kar je primerno. S tem sve se ne izloči, se ne bi smelo izločiti. Ne zbora, ne. Mladinska skupina, otroškega zbora. Ampak misli usmeriti v to, da se vsak vpraša, kaj je primerno, oziroma koliko energija, če je to primeren izraz, koliko volje jaz uložim v to. Dosti krat tudi dam to primerjavo. Ne? Mislim, Kristus je dal za nas življenje in vsaka mašna daritev je v bistvu njegovo darovanje, ne, za nas. V bistvu, če nekdo da življenje, kaj, kaj pa dan jaz nazaj, koliko se pa jaz potrudim za to, da naredim, a izberem res tisto, kar je najlažje, kar mi je najbolj všeč, kar mi je najbolj prijetno, ali velja tudi izbira glasbe, pri izbiri glasbe za, za neko, za neko globljo, za nek globlji razmislek, kaj je v redu in kaj ne. Tudi ta mističnost, ne, ki po eni strani odseva iz ene takšne tiste prave zborovske glasbe. Ne? Ja, v bistvu glasba tako ne bi smela zadovoljevati naša čustva, ne? Ker čustva so v bistvu del telesa. Ne? Telo in čustva so v bistvu eno. Ne? Ampak duhovna glasba je čisto nekaj druga kot glasba, ki deluje na naša čustva. Ne? Glasba, ki deluje na naša čustva, je v bistvu posvetna glasba. Ne duhovna. In recimo gregorijanski koral, jaz mislim, da ne deluje na čustva. Te pusti, oziroma te dviguje v neko duhovno razsežnost. Ne? Dobro, zdaj, nočem jaz reči, da imamo vsi pet gregorijanski koral, ja, seveda ne gre za to, ampak spodbujo pa bi nastanek novih, novih skladb, ki bi bila res za občestveno rabo, ki bi jih lahko cela cerkev pela, in ne bi delovala, ne bi bila tako, ne, ko bi rekel, čustveno, ne, naravnana, ampak duhovno naravnana. Seveda pa ne smemo pozabiti tudi na tradicijo. Ne. Recimo, naša tradicija pa so seveda te ljudske pesmi nekih, ki si jih poje širom v Sloveniji. Ne. Tudi ljudsko petje, ne, konec koncev, ne, ima svojo težo. Ne. Ja, seveda, se to v bistvu je ljudski izraz, ne. Ja. Se vsako obdobje ima nekaj, nekaj take, ampak lejte, recimo te ljudske pesmi so se včasih pele pri maši, ne? Oče večni visokosti, na primer, in tako naprej, ali pa čast očetu. Ampak, a veste, pred koncilom, ne, je duhovnik sam v tišini v bistvu moral moliti mašo. In sam v tišini, medtem ko je, na primer, zbor pel, zrecitiral celotno glorijo, glorija in excelsis Deo et intera pax communibus, oni so pa peli. Ne, to je pomenilo, da je bila maša veljavna. Ne. Po koncilu pa mi vsi, ne, se je to toliko bolj pomembno, ne, mi vsi sodarujemo mašo, ni več duhovnik tisti edini, ki mašo daruje in na koru je zbor, ki poje, karkoli pa že poje, ali je primerno ali, ali ne, ampak vsi mi z njim skupaj sodarujemo mašo. Zato je toliko bolj pomembno, kaj, na kakšen način jo sodarujemo, ne, kaj pojemo. In tudi izbira pesmi konec koncev je zelo pomembna. Ne? In tukaj verjetno ima tudi duhovnik veliko vlogo, da opozori, če vidi, da si zbor kakorkoli pri liturgiji sami malce zmišljuje. Ne? Ja. Včasih je tako. Ne? Super, super ste povedali. Ja. Super ste povedali, ampak
žal dosti krat tudi duhovniki niso najbolj vzgojeni. Ker je ravno ta pomembnost, ne, kar ste sami rekli, ne, obhajanje svete daritve, ne, Jezusa ja. Trpečega, ki se za nas daruje in ja. Tu pozabljamo. Ne. Mm-hmm. Drugo je recimo na enem radiju, na eni televiziji, ki se kakšne pesmi vmes kot so kot slavljenje ali pa ta mogoče sedaj ameriški vpliv, ne, malce ritmično duhovni glasbe. Absolutno ne. Ki sicer ima verjetno nek svoj prostor sedaj tudi v slovenskem, ne, glasbenem, ja. Cerkvenem glasbenem prostoru. Ja, in podpiram. Podpiram uh-huh. nastanek take glasbe. Uh-huh. Podpiram, da se mladi ob taki glasbi družijo, da se imajo fajn. Ne? Ampak kam pa, zdaj pa recimo pogledajmo, kam pa bi to lahko peljalo še naprej? Ne? Zdaj glasba se razvija, ne? Glasba gre naprej. Ja. Cerkev pa je konzervativna, ne? To ja. Pomeni, da ohranja, ne? Konzerva, ohranja. Ne? Ohranja in bo ohranila. Ja, jaz mislim, da bi za to morala cerkev skrbeti, ne? Uh-huh. Vse konzervativnost ne bi smela biti razumljena na nek slabšalen način, ne? Ja. Ampak kot nekaj dobrega, ne? Kar ja. Prinaša naprej tradicija. Ja, seveda. Tako. Ampak to nas v bistvu družba usmerja v to, da razmišlja, ah, konzervativno, to je. Torej, lani aprila ste ja. Sprejeli pa funkcijo predsedovanja slovenskemu Cecilijinemu društvu. Ja. Prej smo že malce slišala o društvu svete, torej Cecilijinemu društvu v zgodovini, kako ja. Je delovalo. Pomeni se, da se je ponovno obudilo. Za kakšno društvo gre? Ja, to društvo, ki združuje cerkvene glasbenike širom po Sloveniji. V bistvu se ne vsi, ki so ki dejavno. To pomeni zbore, kot organiste, kot vse. Ja, tako bom rekel, v preteklih letih ne, je predvsem so usmerjalo na zbore, tiste po župnijah delujoče zbore. Jaz pa bi želel to še bolj razširiti, res v smislu tega navodila, da se približimo vsakemu, ki na tak ali na drugačen način sodeluje v cerkvi in nam recimo tudi s takimi spodbudami vplivamo. Ne. Želimo imeti pod svojim odkriljem tudi tiste, ki se ukvarjajo s to popularno krščansko glasbo, če tako rečem. In tudi oni, da povejo, kaj je njim v redu, kako razmišljajo, da mi z njimi izmenjamo stališče. Imamo med svojih vrstah tudi take, ki se ukvarjajo s to popularno krščansko glasbo. Mm-hmm. Ne? In mislim, da moramo skupaj težiti k istemu cilju, tako bi rekel, primerni glasbi za bogoslužje. Ne? Mm-hmm. To, zdaj naša želja je seveda v tem smislu razširitev članstva in potem dajanje spodbud in te vzajemne informacije ali pa podajanja informacij o tem, kaj, kakšne pesmi so pa primerne za kakšno nedeljo. Ne? Uh-huh. Pa pustimo, recimo tudi iz nabora teh mladinskih pesmi, ne? Je veliko, ki so primerne, tudi te, ki so namenjene slavljenju. Ne? Je tudi takih, ki so primerne za odločenje. Veliko je besedil, teh, recimo zanimivo, ne? V teh pesmih so besedile tako, kar imajo pomembno težo. Ne? Besedila so taka razmišljujoča, ne, bolj še celo večkrat črpajo iz svetega pisma ja. Ne, uh-huh. Ker recimo po drugi strani ljudska pesmi, ne, ta naša tradicionalna slovenska ljudska pesmi v bistvu črpajo iz ta našega čutenja in doživljenja. Uh-huh. Te ljudske zakladnice, ja. Ki je uh-huh. Tako da skratka, želimo vse združiti in vsem nek način pomagati, tudi od njih jim prisluhniti. Uh-huh. Kar je dobro po eni strani, ne? Ja. Da se poenotijo stvari tudi ja. Malce. Ne? Zdaj, daj ima še to reči, včeraj torej, ste imeli zadnji koncert z zborom Konzorcijum ob 50-letnici delovanja. Malce povejte, kakšni spomini se še ja. Ob tem nogajo. Ja. Zbor Konzorcijum muzikom je, bom rekel, kar pojem slovenske cerkvene glasbe. Leta 1968 je ustanovil dr. Mirko Cuderman. On je bil tudi regens kori, Ljubljanske stolnice, nekaj let. In potem je s tem zborom v bistvu začel neko novo pot. On je študiral na Dunaju in na Dunaju se je srečal
stankaško glasbo, ne, in kako je bila tam razvita sakralna umetnost. In želel je, da tista dela svetovne zakladnice, sprej, cerkveno glasbena dela, Mozart ima več kot 20 maš, ima v glasbene litanije, ima v glasbene večernice, ampak ne samo Mozart, so tudi drugi skladatelji, ne, ki so napisali pomembna cerkveno glasbena dela. Kako se pri nas te glasbe je v tistem obdobju tako malo slišalo, ne, se tudi v današnjem obdobju ni bistveno drugače, ne. In v bistvu ta želja po ustvarjanju te glasbe in z teh slavnih oratorijev, ne, Händla, Haydna, Mendelsona in tudi sodobnejših skladateljev. To je en vidik. Drugi vidik je pa ta zakladnica slovenske cerkvene glasbe, pa latinsko muzika Sacra Slovenica. In on je šel v snemanje takrat na gramofonskih ploščah. V 70-ih letih je verjetno se vsaj kakšni starejši poslušalci spomnijo teh plošč božičnih, marijinih, velikonočnih pesmi, v bistvu za vsak čas cerkvenega leta. On je to zbiral in s tem zborom posnel. Se je potem, ko je v 90-ih ustanovil Slovenski komorni zbor, je to muziko sakro še enkrat posnel. Takrat sem bil jaz soudeležen kot pevec. In je to zdaj posneto na 30 zgoščenkah. Skratka, ta konzorcij muzikum je skozi vso to obdobje res postavil, je postal pojem, no, zborovstva v Sloveniji. Jaz sem začel zborom sprva kot pevec sodelovati, ko sem prišel v Ljubljano študirati. In kasneje sem tudi pomagal dr. Cudermanu pri pripravi zbora, pripravljal sem zbor tudi za tuje gostujoče dirigente, ko so sodelovali s filharmonijo. Potem pa postopoma je to tako vodenje tega zbora prišlo name, ne, in s tem seveda tudi breme. Ne. In v tem času, v spremenjenih okoliščinah, to voditi je čisto nekaj drugega. Tako da, bom kar povedal, malo je vse skupaj opešalo, ampak smo vseeno rekli, lanska sezona, v bistvu, je bila jubilejna, 50. In, dajmo, zaključiti na veliko, kot se reče. Prvi njihov koncert je bil Händlov oratorij Mesija, izvajali so ga ob posvetitvi cerkve v Idriji. In tako da je bila, moja odločitev je bila takoj, ne, za 50-letnico izvajamo Mesija. In ta koncert je bil v decembru. Smo pa včeraj izvedli še en koncert v Šentjakobski cerkvi v Ljubljani in dve maši, Mozartovo in eno Schubertovo mašo. Zdaj, za enkrat ne delamo naprej, kar je seveda škoda. Ampak morda pa še kdaj. Morda pa še. Morda pa še, ja. Ne, vas malce tako osebno še vprašam pred koncem. Petje ali igranje ali vodenje zbora, kje je tisto, kjer je vam, kje se najbolj najdete, kje najbolj uživate, kje se najbolj povežete z Gospodom, kje najdete tisto, morda vse? V bistvu, najrajši vodim zbor. Najrajši vodim zbor, ker, ne vem zakaj. Ne, vse mi je ljubo, vse mi je ljubo. Vse je to v bistvu moj ta redni delovnik, ne. V stolnici je to, da v bistvu igram in pojem, ne, kot neka vrsta kantor, ne. Z tega se nisva dotaknila, ampak recimo ta neka služba kantorja, nekoga, ki je postavljen spredaj, pred občestvo in spodbuja k petju, se mi zdi tudi zelo pomembna in to je tudi treba pri nas spodbujati. In proč predsodki, da se nekdo tam naprej meče ali tako, pa kaj takega. Ja, ne? Točno tako je treba voditi. Ne? Ja, treba spodbujati to. Ja, ne? Spodbujati. Samo vem, to so človeške slabosti. Ne? Hitro rečejo, aha, kaj pa ta, mi pa že ne bo. Sploh pri Slovencih, ne? Ja, ker smo tako včasih znamo biti fauš po domače. Ja, recimo tako. Ja, čez, no, skratka, jaz sem pa gor za orglami in imam seveda en mikrofon, ampak ne tako, da bi zelo na glas bilo, ampak recimo, da malo spodbujem spode virnike. Tako da rad pojem, rad igram. Ampak pri vodenju zbora se
najbolj se mi zdi, da se te moje čustva, to, kar čutim, najlažje dan ven. To, zakaj in kaj se dogaja, ne vem, ampak gre v bistvu za, verjetno za to, za, da lažje doživljen, ker v bistvu to, kar je skladatelj v glasbo, ne, v bistvu nje, v glasbeno besedilo, skladatelj je na nek način interpretiral to besedilo v glasbo, ne. Tisto besedilo ga je tako navdihnilo, da ga je interpretiral s tako glasbo, ne. In potem, ko greš noter v, v ta skladateljev svet, ne, ko se ti odprejo te razsežnosti, to v bistvu potem tudi tebe lahko zelo bogati, ne. Tisto kot, ne vem, branje knjige, ko se poistovetiš z nekom, ne. Se isto je, bi lahko bilo pri igranju, ne. Ampak, recimo pri igranju, že to, da ni besedila, ne, recimo pri besedilu, posebno pri sakralni glasbi, je pa to res lahko molitev, ne. Ker imaš ti tiste besede, jih nekako začneš v sebi doživljati in ponotranjiš in skušaš svojim odnosom do tega prepričati pevce, da ti sledijo, da oni na podoben način doživljajo kot ti in seveda upajoč, da tudi prepričajo tiste, ki to poslušajo, ne. Ker to je v bistvu cilj in želja, ne, da se tako kot se neka glasba meni dotakne, da se dotakne tudi tistim, ki so za mojim hrbtom, recimo. Ne. In potem je prava glasba, ko se vseh nas dotakne. Ne. Tako, pa še čisto, čisto na koncu eno vprašanje. Veliko me sedaj tudi naših pevcev spraševalo, a bo morda sledil kakšen takšen zbornik, kot je ta ljudski zbornik pesmi, ki vsi pojemo ta knjižica, ne, ki obstaja. A morda v Cecilinem društvu pa pripravljate še kakšno številko dve? V bistvu nova cerkvena pesmerica je že precej izdelana. Trenutno še nekje stoji. Aha. Ampak je na poti. Ja, je na poti. Definitivno je na poti in je že, moram rekel, tik prezdajte. Zdaj pa je, mislim, da bolj odvisno od tega zadnjega uredniškega koraka in od založbe. No, potem pa upamo. Ja, upamo, da bo kmalo. Tako. Gospod Gregor Klančič, jaz se vam iskreno in najlepše zahvaljujem. Veliko smo danes o glasbi spoznali in tudi ob kakšni drugi priložnosti vas spet vabim k nam v studio. Najlepše hvala. Hvala lepa za vse besede. Vam, dragi gledalci, cenjene gledalke, pa seveda povabljeni na sakralni abonma v Ljubljano, v Uršulinsko cerkev, pa hvala lepa za pozornost danes in do prihodnjič ostanite z nami. S Bogom.